Vse vas prav lepo pozdravljam in me veseli, da ste se v takem številu odzvali vabilu Državnega sveta Republike Slovenije, Slovenskega nacionalnega komiteja za velike pregrade, Zveze društev gradbenih inženirjev in tehnikov Slovenije in Fakultete za gradbeništvo in geodezijo Univerze v Ljubljani in da ste se odeležili tega posveta z naslovom Slovenija prihodnosti v luči podnebnih sprememb. S pod vprašanjem je zadrževanje vode nuja ali možnost v procesu prilagajanja podnebnim spremembam. Da, pobudnik tega posvetovanja je Nacionalni komitej za velike pregrade Slokolt. Mi bi radi pravzaprav pokazali v pravi luči pomen zadrževalnikov in pregrad za prihodnost, pa tudi za sezanjost na vse zadnje. Pregradam in zadrževalnikom bi dali radi priložnost, da se pravzaprav tudi javnost seznani, ustrezno seznani z njihovim pomenom in pravzaprav dobiti pravo sliko, ki je v javnosti marsikdaj skrivljena. Ob tej priložnosti bi še posebej pozdravila in se zahvalila za sodelovanje na posvetu vsem uvodnim razpravljavcem, ki boste svojimi prispevki obogatili današnji posvet. Zdaj bi pa najprej povabila predsednika Državnega sveta, gospoda Alojza Kovšco, da nas pozdravi. Spoštovani soorganizatorji, spoštovani udeleženci posveta, dovolite mi, da vas prav lepo pozdravim v obnovljeni dvorani Državnega sveta Republike Slovenije. Za današnji posvet je zanimanje javnosti izjemno veliko. Včeraj sem prek socialnih omrežij izvedel, da mnogi na žalost niso mogli dobiti zagotovljenega prostora v tej dvorani. Tu nas omejujejo pravila o varnosti, zato bi pozval širšo javnost, ki želi spremljati ta posvet tako, kot se dogaja v živo, naj to izkoristijo našo novo tehnično možnost, to je multimedijski portal Državnega sveta na internetnem naslovu www.državnisvet.si. Bodo ta posvet lahko spremljali v živo. Kaj ne rečem? Gre za izjemno perečo problematiko. Gre za problematiko, na kateri se lomijo potem tudi politična kopja in gre za praktične probleme, ki jih ta družba mora rešiti, če si želimo stabilne, varne energetske prihodnosti, če si želimo ohranjanja vodnih virov, vodotokov in okolja v izvirni obliki. Mnenja so različna, vendar nekje je treba skleniti kompromise. Najslabše bo, če se stroka in potem tudi laična javnost na nekaterih vprašanjih ne poistoveti. Jaz mislim, da vam bo z današnjim posvetom uspelo približati javnosti vse pro et kontra stališča in poglede in da bo potem politika znala razbrati, kaj je prava smer, v katero je treba iti. Nažalost nas čas priganja energetski koncept, s katerim zamujamo, je postal že velik politični problem, vlada v odstopu pomeni zadrževanje reševanja tega problema. Mogoče bo treba kanček zdrave kmečke slovenske pameti poiskati srednjo pot in mislim, da boste v tem uspeli. Želim vam uspešno delo, prijetno počutje v Državnem svetu in seveda, da bodo izsledki današnjega posveta dosegli čim širšo slovensko javnost, ki se bo potem lahko pravilno obveščena in osveščena odločala in zavzemala svoja stališča, ter jih seveda s svojimi aktivnostmi in pritiski prenašala na politiko. Veliko uspeha želim. Zahvaljujem se gospodu Kovšci za pozdravne besede.